Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep sončen pozdrav ponovno iz Dravograda, kjer spremljamo prijateljski obračun oziroma pripravljalno tekmo med domačini, to so NK Dravograd in gostujočimi nogometaši iz Malečnika. Rezultat, kot vidite na semaforju iz prvega polčasa, je prenesen v drugi polčas, obe ekipi pa sta zadeli po en zadetek. Sprva so bili uspešni igralci NK Malečnika, potem ko je s podaje iz kota zadel Marko Kramberger. Pri Dravogradu pa je bilo malce drugače, Dravogradčani so poizkušali prodreti proti vratom Malečnika, ampak niso bili tako zelo uspešni. Uspešnost se je začela kazati šele v zadnjih nekaj minutah, ko je Borut Pušnik podal v kazenski prostor, kjer je žoga prišla v noge Andreja Grilca in jo je leta poslal v mrežo nasprotujočega branilca mreže, tako da je rezultat, kot ga vidite tudi sedaj, 1-1. NK Dravograd iz četrte štajerske nogometne lige se torej meri z ekipo iz tretje slovenske nogometne lige, in sicer vzhod, ta liga je deljena, naj pripomnim. In Dravograjčani znova dokazujejo, da lahko merijo moči tudi z boljšimi tekmeci. To so pokazali tudi, kot sem že v prvem polčasu omenil, proti vodilni Dravini iz tretje slovenske nogometne lige, ko so jih premagali z rezultatom 2-1. Danes pa stremijo k temu, da lahko ponovijo zgodbo tudi proti Malečniku. Sedaj pri žogi številka 8, to je Grega Klarič, ki je vstopil v igro v drugem polčasu. Klarič poizkuša, še vedno Klarič. Pa Pušnik, Pušnik poizkuša, strelom proti vratu. Skoraj da, sem žogo že videl v mreži. Vsaj iz te perspektive je bilo tako videti, ampak ostaja pri izidu 1-1. Je pa to prva priložnost oziroma prvi strel mimo okvirja, ki ga lahko zabeležimo na stran Dravograda, poizkušal pa je Borut Pušnik, številka 10 na strani Dravograda. Smo v tretji minuti drugega polčasa. Pa sedaj nova priložnost za Malečnik. Ja, v drugem polčasu vendar le nekoliko več dinamike, poizkus proti vratom, ampak ta strel ali podaja, kakorkoli, se pač ni izcimila za najboljšo. Kot kaže, je prišlo tudi do zamenjave vratarjev pri Dravogradu. Ja, to si seveda trener lahko privošči na takšnih prijateljskih tekmah in poizkuša vse možno, ter da priložnost vsem igralcem za igro. In sicer v vratih je Damir Starina, ki je zamenjal Dejana Vršovnika, ki je sicer dobro branil v prvem polčasu, nemočen pa je bil, koga je iz kota premagal Marko Kramberger. Pušnik je dobil žogo, ampak jo kaj hitro izgubil in za trenutek je bilo nevarno, ampak pravilno sta bila postavljena osrednja branilca dravograjske enajsterice. Podaja nazaj, tukaj sedaj pri žogi številka 5, to je Nabernik, pa podaja nazaj na vratarja, a tam močni branilec, pri žogi Ramšak. Ramšak proti Naberniku, tukaj se zdaj odkriva Plimon. Ramšak, Nabernik mu je tudi namenil to žogo, Plimon poskuša s preigranjem, podal je tam po boku naprej proti svojemu soigralcu, ampak dobro in dovzeto je vse skupaj spremljal Rok Zebec, tako da je to nov stranski avt za Dravograd, izvajal pa ga bo Plimon. Plimon podaja, povratna podaja nazaj na Plimona, pa napaka in priložnost za Malečnik, vnov proti napad drvi Zver. Zver je podal proti desetici, to je Ulbl, ampak odzveta žoga strani Pušnika. Pušnik podaja naprej, a žoga ni dosegla Hudobreznika, ali pač, Hudobreznik se je dokopal do žoge. Priložnost je za Dravograd, podaja na drugo stran, ali bo do Dravogradčani uspeli iztržiti kakšen strel, a vendarle ne, odzveta žoga strani Malečnika. In ponovno smo pri napadu gostov na današnjem srečanju, Tisaj.
Tisa je pri žogi, Tisa je preigrava, tam je padel nesrečno, mislim, da Nabernik, povratna podaja, priložnost in mimo gola. Kam je zdaj šla ta žoga? V publiko. Poizkušal pa je številka 14, to je Anej Zver na strani Malečnika. Poslal žogo daleč, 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 visoko v zrak, kot je to sedaj storil tudi vratar Starina na strani Dravograda. In to bo nov out za Malečnik, lahko pa pripišemo tudi prvi strel mimo okvirja vrat na strani Malečnika, ki so ponovno poizkušali še drugim strelom mimo okvirja. Prav tako mislim, da je poizkušal Zver, rezultat pa ostaja 1-1, vendarle smo torej dobili malce več akcije in razborljivosti v tem drugem polčasu, medtem ko v prvem polčasu ni bilo tako. V prvem polčasu so vsi skupaj igrali bolj zanesljivo, ampak sedaj, kot kaže, tako ena kot druga ekipa stremi samo k enemu, in sicer k zmagi. Plimont podaja nazaj. Sedaj tam Ramšak, Ramšak proti Naberniku. Nabernik dobro tam proti Hudobrezniku, še vedno pri žogi Dravograd, Plimon. Plimon nazaj na Pušnika. Pušnik sedaj kreira igro, spet je podal proti Plimona, pa Plimon sedaj dobra podaja tukaj proti Verhovniku. Verhovnik, kaj bo storil Verhovnik, odločil se za povratno podajo, ki mu ni najbolje uspela, ampak žogo mu je vrnil Hudobreznik. Verhovnik poskuša s podajo, kazenski prostor, tam nihče izmed dravograjskih napadalcev ni prišel do žoge, da bi jo lahko poslal v mrežo, ostaja pri nespremenjenem, neodločenem izidu. Odločno pa tam Tadej Ramša, ki je priboril žogo nazaj v posest domačih. Še vedno pri žogi domači nogometaši, ki kreirajo nov protinapad po boku. Predložek, priložnost, tam sedaj povsem sam Verhovnik, ja, povsem sam ni bil, dobro je tam spremljal akcijo branilec Malečnika, ampak to je bila nova priložnost, resna priložnost za Dravograd, ki so poizkušali in še poizkušajo s predložki, tako je bilo tudi v prvem polčasu, kot sem omenil, je bilo prisotnih veliko visokih podaj. Plimon, to je sedaj spet nov napad za Dravograd, ki si v tem drugem polčasu upa več. Klarič je poizkušil spravo v kazenski prostor, tam spet ni bilo nobenega nogometaša na pravem mestu, ki bi znal poslati to žogo v gol. Dravograjčani torej poizkušajo z dobrimi predložki, nevarnimi predložki, ampak samo pika na i je tista, ki jim manjka. Zadeti okvir vrat, izbijanje, pa spet priložnost, spet uspešnejši Dravograjčani. Tam se bori Nabernik, prekršek nad Nabernikom, ki ga je naredil na strani Malečnika številka 10, to je Ulbl, in nova priložnost za Dravograd, ki so nocoj že pokazali, da so nevarni iz prekinitev. Predvsem pa, ko to prekinitev izvaja Borut Pušnik, najboljši strelec Dravograda v tej sezoni. Pušnik podaja v kazenski prostor, žoga je pristala v prvem kotu za Dravograd. In to je ponovno nova priložnost za domače. Prvi kot za Dravograd v drugem polčasu. Izvajal ga bo ponovno Borut Pušnik. Pušnik poizkuša. Zbita žoga, sedaj še vedno žoga na robu kazenskega prostora. Strel in mimo gola, oziroma tam je uspešno posredoval Dvoršak Špehar Primož. Pa nov protinapad za Malečnik. Na pravem mestu branilci Dravograda. Nabernik. Nabernik sedaj na malce tvegana podaja. Še vedno so pri žogi igralci Malečnika. Poizkuša Zebec. Zebec strelja in ali je bila to celo stativa? Zebec je poizkušal z neposrednim strelom proti vratom, ampak tukaj je zelo zrelo in umirjeno posredoval Damir Starina. Rezultat ostaja pri 1-1, je pa to bila
Nova priložnost za Malečniki so sedaj že trikrat poizkušali streli proti vratom v tem drugem polčasu. Izbijanje tam branilca Dravograda in to je bil tudi seveda nepodarjen prvi kot Malečnika v tem drugem polčasu. Sedaj bomo videli še drugi kot. Izvajal ga bo številka 14. Zver torej. A ne, Zver podaja v kazenski prostor, nekoliko predolga podaja, ampak uspel jo je tam dobiti napadalec Malečnika. Klarič, globinska podaja, ki se je izkazala za naravnost izvrstno, dobil pa je Vrhovnik. Vrhovnik še vedno parel je, ampak brez 11 metrovke ponovno. Ja, sodnik pač ustraja pri tem, da še dolgo ne bo pokazal na belo točko pri takšnem kriteriju. Sicer ne vem, kaj točno se je tamle zgodilo. Mislim, da je vendarle Vrhovnik malce simuliral in želel iztržiti to 11 metrovko. Ampak težko seveda ocenjujemo, če nimamo bližnjega pogleda. Pa predložek v kazenski prostor, ponovno priložnost za Malečnik. Žoga je spet pristala v golavtu in sicer pripada Damirju Starini. Teče 57. minuta srečanja. Tam požrtvovalno Pritržnik, pa odzeta žoga strani Malečnika. Tisaj je tukaj dobro našel Zvera. Zver poizkuša strelom in odlično na pravem mestu Damir Starina, ki je zanesljivo obranil sicer dober poizkus Aneja Zvera, ampak ne vem, zakaj se Zver sedaj ni odločil za podajo, ko pa je bil tam na drugi strani povsem sam njegov soigralec. Strinjam pa se, da je potrebno poizkušati. Poglejte, tukaj je poizkušal. Na drugi strani je bil sam Rok Zebec oziroma tam je imel prosto pot do vrat. In Zebec bi mogoče lahko zadel, ampak pač odločitev je bila sedaj v nogah Zvera, ki se je odločil za strel. Klarič sedaj tam nekaj vlačenja za dres, zagotovo prekršek, tako je. Zebec je nepravilno zaustavil Klariča pri žogi Nabernik, ki bo izvajal to prekinitev. Nabernik dobro v sredino igrišča, sedaj priložno za Dravograd, dvojna podaja. Vrhovnik ni dobil te žoge, ki je bila nekoliko predolga, da bi jo lahko zadržal v svoji posesti. Ostaja pri izidu 1-1. Teče pa 58. minuta srečanja v sredini igrišča uspešnejši igralci Dravograda. Za enkrat vsaj pa spet dolga podaja na rob kazenskega prostora. Grajenje in žoga v posesti Malečnika. Plimon je napadel sedaj branilce globoko na njihovi polovici, na polovici Malečnika in pa sedaj tudi visok pristop Nabernika na drugi polovici, pa Malečnik ponovno prodira. Tisaj, dobra podaja na drugo stran, oziroma vsaj dobro namišljena in slabo izvedena. Pintarič je sedaj tam posredoval, strel, ja, z tega zornega kota. Se je videlo že, kot da bo ta žoga končala v mreži, potem ko je poskušal Rok Zebec. Ampak ostaja pri izidu 1-1. Starina se ni dal pretentati. Vstopamo pa v 60. minuto, torej smo že na dveh tretjinah, kar se tiče časa. Pušnik sedaj povsem v vlogi branilca. Nabernik podaja proti Ramšaku. Ramšak mu žogo vrača. In prekršek nad Klaričem.
To bo nova priložnost za Dravograd. Ja, zanimivo je videti, kako merita moči dva kluba, ki sta povsem vsak v svojem rangu, kar se tiče lig. Rekoč sem nocoj že omenil Malečnik v tretji slovenski ligi, Dravograd v četrti štajerski nogometni ligi. Dravograjčani pa dokazujejo, da so klub z veliko ambicijami. Spet priložnost, predložek v kazenski prostor in mimo gola. Škoda za domače, da ne iztržijo kaj boljšega iz teh napadov. Ostaja pri izidu 1-1. Pablo vrača žogo in tam hitro izbijanje osrednjega branilca Malečnika. Žoga pa v stranskem avtu za Malečnik. Ja, pripravljalne tekme in priprave pa seveda ne potekajo samo v Dravogradu, temveč to izvajajo tudi vsi klubi po Sloveniji. Prva slovenska liga se je že pričela, ostale pa izvajajo pripravljalne tekme, med tem priložnost za Dravograd, da vidimo, kaj se lahko izcimi iz tega. Strel mimo gola oziroma čez gol. Vsekakor poizkus, ki bi lahko izterjal tudi kaj boljšega, ampak ostaja pri izidu 1-1. Sedaj prihaja zopet ponove za menjave in sicer iz igre pri Malečniku odhaja številka 10, to je Ulbl, nadomestil pa ga bo sveži Knezar številko 16. Torej, da nadaljujem, kjer sem prejle začel. Priprave potekajo v vseh nogometnih ekipah, če se selimo z Dravograda proti Mariboru, njihovim sotekmecem iz Radelj ob Dravi, ki so v tej sezoni zelo presenetili v štajerski nogometni ligi. Torej NK Radlje je na petem mestu med Koroško, Dravograd in Radljami je samo Lenart. Razlika med omenjenima kluboma pa je z eno točko. Koroška, Dravograd ima 23 točk, med tem Radlje 22 točk. In Radeljčani vsekakor tudi ciljajo na prva tri mesta v štajerski nogometni ligi. Medtem je vodilni Fužinar s 35 točkami zanesljivo na prvem mestu. In Radeljčani so verjetno tudi eni izmed redkih, ki si bodo v tej ligi privoščili priprave v Medulinu. In od 19. februarja do 23. februarja tudi odigrali tri pripravljalne tekme. Trener Marko Pšeničnik pa bo imel na voljo enake igralce, kot jih je imel to jesen. Potem, če se selimo še bliže proti Mariboru, NK Pohorje nadaljuje s temeljitimi pripravami. Igro oziroma ekipo je sicer zapustil pomemben igralec Cehtl Aleksander, ampak so prišli Nino Đurić, Alen Hutinski, Sandi Levanič in Jurček Horvat. Vsekakor tudi torej pomembne okrepitve na strani NK Pohorja, ki sicer v tej štajerski nogometni ligi vsaj v sezoni 2013-2014 ni tako zelo uspešen in zaseda 11. mesto z 11 točkami. Vrnimo se na srečanje, ki ga pravkar srečamo med Dravogradom in Malečnikom. Torej, pripravljalni dvoboj, odlična dvojna podaja, priložnost za Malečnik in obramba Starine. Kaloh in Tisa sta odlično odigrala to dvojno podajo. Mogoče bi Tisa lahko izbral tudi opcijo povratne podaje, ampak se je odločil za strel proti vratom, saj je bil prepričan, da bo premagal domačega vratarja Damirja Starino. Medtem pa tudi zamenjava pri
Dravogradu, torej nov sveži igralec prihaja tudi na strani domačih. Medtem pa so gostujoči nogometaši že izvedli to prekinitev. Ja, tam je sicer nekdo izmed Malečnika zadel gol, ampak ta gol žal ne šteje nobene vrednosti. Smo v 66. minuti srečanja, 1-1. Igralci Malečnika pa so v pretekli minuti resneje ogrozili vrata svojih nasprotnikov. Pušnik mirno in zanesljivo do Plimona. Plimon nazaj na Nabernika. Nabernik nazaj do Pušnika. A poglejte, kako dobro. Danes sem ga že kar nekajkrat pohvalil. Boruta Pušnika, ki zna zadržati žogo v svoji posesti. Sedaj je bil seveda izreden primer, ko je žoga končala v avtu. Vsekakor pa je ostala v posesti dravograjških nogometašev, tukaj na zaslonih Blaž Plimon. Plimon izvaja to prekinitev, našel je Gluhoviča, tudi Gluhovič, Aljoša Gluhovič je vstopil v igro v drugem polčasu, pomemben igralec Dravograda, ki zna vezati igro med obrambo in napadalci. Pa nov stranski avt ponovno za Dravograd. Igra se je sedaj vendarle nekoliko umirila, potem ko smo imeli v začetku tega polčasa kar nekaj priložnosti, tako na eni kot na drugi strani. Plimon ponovno izvaja ta stranski avt. Pri žogi Nabernik. Nabernik, dolga žoga in obračanje smeri, ki je tudi uspelo. Odlično sedaj Dravograd. In pri žogi ponovno Malečnik. Pablo je poizkušal tam zaposliti svoje soigralce, ampak žoga je pristala v rezervni klopi na strani gostujočih nogometašev. Ponovno stranski avt za Malečnik. Tisaj vrača žogo, pa dolga podaja sedaj naprej. Tukaj sedaj je ponovno priložnost za protinapad Malečnika. Odlično je to žogo dobil Zver. Zver podaja na drugo stran v kazenski prostor, ampak uspešno postavljena obramba Dravograda je onemogočila to akcijo in priložnost za zadetek svojim nasprotnikom. Sedaj nov protinapad oziroma vsaj priložnost za protinapad Dravograda. Strel oziroma podaja v kazenski prostor, nič iz tega. Ponovno pri žogi Malečnik. Sedaj se je srečanje ponovno razživelo in tukaj seveda se upravičeno razburja Zver, ki je tekel v nov protinapad. Nepravilno pa ga je zaustavil Pritržnik in prejel tudi prvi rumeni karton na današnjem srečanju. Ja, pravzaprav je Pritržnik naredil pameten prekršek v korist svoje ekipe, saj je s tem prekrškom onemogočil Malečniku, da bi razvil nov protinapad. Pri žogi prej omenjeni Zver, še vedno Zver. Zver je poizkušal s podajo, tam pametno in mirno branilci Dravograda. Pušnik nazaj. Kar lahko pri Dravogradu omenimo je tudi to, da kadeti in mladinci NK Dravograda igrajo v prvi slovenski nogometni ligi. Imena, ki so največkrat omenjena, pa so Žiga Rožej, Andraž Vrabič, Mitja Kramljak, Mitja Petrej in Nik Fasfalt, ki so tudi člani reprezentanc mlajših kategorij. Tako da prihodnost Dravograda vsekakor ima dobro postavljene temelje. Priložnost, tam uspešna blokada Staša Nabernika. In to bo, ja, mislil sem, da bo nov udarec kota, pač pa bo samo stranski avt za NK Malečnik.
Ramšak sedaj zbija žogo visoko. Igralci Malečnika so prišli do žoge, spet priložnost, udarec. A tam je staknil poškodbo nekdo izmed dravograjskih igralcev, upajmo, da ni nič hujšega. Kot vidite, pa je Malečnik sedaj popolnoma stisnil svojo nasprotno ekipo. Vsi igralci Malečnika so bili sedaj na strani Dravograda. Še en znak, kako si želijo zmage na današnjem srečanju. Nič drugače pa seveda ni pri Dravogradu in zanimivo bo videti, kako se bo to srečanje razpletlo. Pušnik proti Klariču, ki je navezal žogo proti Gluhoviču, še vedno Gluhovič pri žogi. Tukaj sta ga pokrila kar dva igralca Malečnika, to sta bila Pablo in pa Kaloh. In žoga ponovno pripada Dravogradu. Pušnik. Pušnik je hitro odigral proti Gluhoviču, ki mu je žogo vrnil. Pušnik, poglejte, dobra podaja Pušnika, pomembna podaja, priložnost. Še vedno je vroče, tukaj sedaj strel in mimo gola. Kakšna priložnost Verhovnika sedaj. Branilci Malečnika so ubranili svoja vrata, potem ko je žoga nekako po njihovi napaki prišla do Verhovnika. Verhovnik je streljal, poglejte, in žoga je za las švignila mimo vratnice. In to je sedaj tudi nov kot za Dravograd. Da vidimo, če lahko Dravograjčani ponovijo vajo iz prvega polčasa, ko so zadeli preko predložka Boruta Pušnika in je bil uspešen Andrej Grilc. Pušnik sedaj izvaja to prekinitev. Borut Pušnik v kazenski prostor. Priložnost, spet je vroče, še vedno in brez zadetka. Tukaj sta poskušala tako Gluhovič, kot tudi, če se ne motim, je bil tam Verhovnik. Poglejmo si vse skupaj še enkrat. Gluhovič je sprva poskušal, vratar je obranil to žogo, na to pa ne, Plimon je bil tisti, ki je poskušal še drugič. V povsem isti kot, kot je to storil Gluhovič, žoga pa ni želela v vrata in rezultat ostaja 1-1. Neodločeno torej v Dravogradu še vedno teče 73. minuta, to pa je lahko rečemo zelo lepa priložnost v drugem polčasu za Dravograd. Tako eni kot drugi si ustvarjajo priložnosti, ampak jih premalo izkoriščajo. Pušnik obrača smer. Pri žogi Klarič. Klarič proti Gluhoviču. Gluhovič se je obrnil, ni se odločil za dvojno. Dobro je prodrl v sredino igrišča. Gluhovič proti Pušniku. Pušnik ponovno poskuša s podobno podajo kot prej, ampak tokrat igralec Malečnika ni nasedel. Pušnik se je vrnil in odzel žogo ter jo pridobil na stran Dravograda. No, protinapad pa drvi Miklavšič. Miklavšič na drugi strani povsem sam zver, ampak Miklavšič se je odločil za strel in žoga ni pristala v mreži, pač pa je to nov kot za Malečnik. Ja, škoda, da Miklavšič tokrat vendarle ni podal proti zveru. Poglejte še enkrat, zver je tukaj sam tekel. Veliko preprosteje bi bilo, če bi namenil to žogo zveru in zver bi imel seveda lažjo nalogo usmeriti žogo v mrežo, kot jo je imel Miklavšič in iztržil samo kot. 84. minuta srečanja. To pa je nov kot za Malečnik. Predložek. Slabši predložek in žoga je ponovno pristala v stranskem avtu. Tokrat pripada Dravograjčanom. Pušnik. Prekršek. Korist Dravograda. Ja, Dravograjčani bodo 22. marca igrali proti Marles Hiše.
nasprotniku, ki bo, kar se tiče kvalitete in kakovosti, na nižjem nivoju, kot je današnji Malečnik, tretjeligaš. Marles Hiše namreč zasedajo predzadnje mesto Štajerske nogometne lige in iz njih se ne obeta nič kaj dobrega. Ostali pari v Štajerski nogometni ligi, ki se bodo pomerili v prvem delu spomladanskega dela, so še Lenart proti Peci, Šoštanj s Fužinarjem, Radlje s Kovinarjem, Pesnica bo igrala proti ekipi Mons Claudiusa, Zreče bo igralo proti NK Pohorju iz Ruš in pa Žalec bo igral proti Slovenj Gradcu, torej sosednjemu kraju Dravograda, katerega tekmo spremljamo nocoj proti Malečniku. Starina žogo pošilja daleč naprej, pri žogi pa Plimon. Pušnik. Takoj sem spredvidel namero Pušnika, ki zna in ima čut za obračanje smeri. Spet dolga podaja naprej na napadalce Dravograda. Priložnost sedaj tukaj. Gluhovič je pridobil žogo. Nova priložnost za Dravograd. Gluhovič strelja in čez gol. Gluhovič je sedaj po dolgi podaji branilca uspel žogo spraviti v svoje noge. Z atraktivno potezo, poglejte, je spravil žogo čez Kaloha. Zdrvel proti golu, streljal, ampak ta žoga na žalost Gluhoviča ni pristala v vratih in ostaja pri izidu 1-1. Spremljamo pa 77. minuto. Miklavžič. Sedaj gostujoči tvorijo igro po boku. Ja, dobro, tam sta Šnabernik. Z odločnim klizanjem je preprečil Malečniku za razvijanje te akcije. Tam sedaj Sekulovnik. In to je nov stranski avt ponovno za Malečnik. Pri žogi Pablo. Dobro preigravanje tega nogometaša. Pa Pušnik. Pušnik sedaj nov protinapad za Dravograd. Vrhovnik drvi v nov protinapad. Še vedno Vrhovnik, na drugi strani sta Gluhovič in Pušnik. Vrhovnik se je odločil za prodor, še vedno Vrhovnik. Žoga je pristala v Vrhovnikovih nogah, pa Gluhovič sedaj poizkuša. Gluhovič preigrava in odzeta žoga strani Malečnika. Nova zapravljena priložnost Dravograda za vodstvo. In pri žogi sedaj igralci na Malečnika, ki tvorijo nov protinapad. Pri žogi Knezar. Knezar je podal žogo proti njegovemu soigralcu Tisaju. Tisaj se še vedno bori, ali bo uspel praviti žogo v kazenski prostor. Tako je, ampak uspešno posredovanje Damirja Starine, ki je takoj poslal žogo v akcijo in sedaj je to tudi nov protinapad za Dravograd. Ja, kar lahko vzamemo iz današnje igre je zagotovo to, da obe ekipi delujeta zelo izenačeno. Ne moremo določiti, kdo je tisti, ki igra boljšo igro, tako eni kot drugi si znajo ustvarjati akcije, samo zaključki so tisti, ki niso na najboljšem nivoju, to je seveda moč videti, medtem spet priložnost, tam odlično posredovanje Damirja Starine, ki naravno zblesti v golu v tem drugem polčasu. Damir Starina je še vedno nepremagan, medtem ko je Dejan Vršovnik dobil gol, njegov soigralec torej, v prvem polčasu, ampak seveda tisti gol ni bila Vršovnikova krivda, pač pa premalo dovzeto spremljanje predložka obrambnih igralcev Dravograda, medtem poizkusu daleč v noge Damirja Starine, ampak tudi ta strel ni bil preveč dober, da bi lahko končal v vratih
omenjenega vratarja, pri žogi pa Pušnik. Pušnik dolga podaja proti Gluhoviču, da vidimo, kaj bo storil Gluhovič v tej akciji. Dobro se je odločil za povratno podajo proti Pušniku, pa sedaj Plimon. Plimon poskusil je s prodorom, ampak dobro ga je tam zaustavil. Številka 15 na strani Malečnika, to pa je Kaloh. Plimon izvaja ta out. Pa Gluhovič, dvojna podaja med Gluhovičem in Klaričem. In nov kot za Dravograd. Do konca torej še 10 minut srečanja, rezultat 1-1. Smo pa pri novem kotu nogometnega kluba Dravograd. To prekinitev bo izvajal Borut Pušnik. Kot kaže, bo spet šlo za kombinacijo med Gluhovičem in Pušnikom. Pušnik poskuša s predložkom in nekoliko slabše izveden predložek Boruta Pušnika. Ja, tega pa nismo vajeni. Borut Pušnik zna bolje odigrati. Tokrat pač sreča ni bila na njegovi strani in rezultat ostaja pri 1-1. Pritisk sedaj Klariča in Klarič je uspel odzeti žogo branilcu Malečnika, to je številka 19, Marko Kramberger, ki je danes že prišel do zadetka. Klarič pa ga je stisnil visoko spredaj, ampak na žalost domačih se ni iz tega izcimilo veliko kaj pozitivnega, pa odlično pridobljen skok strani Boruta Pušnika. Pušnik sedaj podaja priložnost za Dravograd. Še vedno je priložnost. Pa Klarič. Odzeta žoga. V nov protinapad drvijo igralci Malečnika, pa spet odzeta žoga strani Dravograda. Plimon. Še vedno Plimon. Plimon proti Klariču, ampak ta podaja je bila preveč za hrbet, da bi jo Klarič lahko zadržal v svojih nogah. Zeta žoga strani Gluhoviča. Dvojna podaja med Klaričem in Gluhovičem. Gluhovič prodira v sredino igrišča, požrtvovalno Gluhovič, ki ni uspel obrniti smeri, posledično pri žogi ponovno igralci iz Malečnika, ampak še prej je bila tekma prekinjena, saj sta tukaj neprijetno skupaj udarila Gluhovič in Pintarič. Gluhovič se je sedaj tudi športno upravičil svojemu nasprotniku. Občudovanja vredno strani Aljoše Gluhoviča. In sedaj Verhovnik tudi športno vrača žogo svojim nasprotnikom. Stopamo oziroma smo v 83. minuti v drugem polčasu in naša tekma počasi gre koncu. Rezultat pa 1-1, da vidimo, če se bo kaj spremenilo v končnici tega obračuna. Pušnik. Sedaj Gluhovič drvil nov proti napad. Ja, veliko je žoga pri tem nogometašu v tem drugem polčasu. Ja, v prvem kaj pak ni mogla biti, ko pa ga ni bilo v igri. Klarič proti Gluhoviču. Pa Gluhovič, odlična globinska podaja in pravočasno iz vrat vratar Malečnika. Medtem pa žoga že takoj na drugi polovici. Kaj se bo sedaj zgodilo? Ali bo igralec Malečnika uspel zadržati žogo v svoji posesti? Ne, temu ni bilo tako. Pri žogi je že Navernik. Zanimivo bo sedaj videti končnico tega obračuna. Poglejmo še enkrat, kako dobro zamišljena podaja Gluhoviča. Takšne globinske žoge so seveda izjemno nevarne in lahko zelo hitro končajo v mreži nasprotnikovega okvirja. Medtem spet priložnost za Dravograd, tam je poskušal Sekolovnik, ampak tudi ta žoga ni pristala v mreži, je pa to nov kot za Dravograd. Teče 85. minuta srečanja. Ta kot bo izvajal Nabernik. V kazenskem prostoru se že nabirajo najvišji igralci Dravograda. Nabernik podaja v kazenski prostor. Priložnost, sedaj strel in brez zadetka. Še vedno priložnost. Priložnost za nov predložek. Ampak to bo samo nov kot za Dravograd. Zelo
vložek v kazenski prostor, še en strel in ja, zelo zgoščena je obramba Malečnika in težko je prodreti takšno postavitev. Vse kaže, da se bomo torej danes razšli brez zmagovalca. Ampak seveda, pustimo se presenetiti in spremljamo obračun do konca. Morda pa le vidimo še kakšen zadetek v končnici tega srečanja. Igra je prekinjena zaradi igranja z roko Nika Tisaja. Klarič. Prestrežena žoga, ampak hitro pridobljena nazaj na stran Dravograda. Klarič je odzel žogo, priložnost sedaj za Dravograd. Klarič proti golu in mimo gola. Kaj so sedaj zapravili Dravograjčani? Zagotovo je to ena izmed najlepših priložnosti v drugem polčasu. Grega Klarič, poglejte, je odzel žogo, sam je odzel žogo, zdrvel proti golu, streljal in žoga pač ni šla v gol, oziroma odlično je posredoval vratar Malečnika. Ja, Grega Klarič je torej vendarle prišel na svoj račun, potem ko se je zelo boril že nekajkrat in stiskal svoje nasprotnike v napadu. Odzel žogo, stekel sam proti golu, sicer je ga tam še oviral en branilec Malečnika, ampak odlično izborjena priložnost Grege Klariča. Škoda za domače pa, da ta žoga ni pristala v mreži in da je rezultat še vedno 1-1. Tekma torej dobiva svoj pravi pomen. Gledalci smo zagotovo prišli na svoj račun, saj priložnosti ne manjka tako na eni kot na drugi strani. Škoda pa, da ne vidimo več zadetkov. Danes bi jih zagotovo lahko videli kar nekaj, če bi bili nogometaši v končnici napadov produktivnejši. Teče že 88. minuta, sedaj priložnost tudi za Malečnik, ampak pravilna postavitev Dravograda, tam prekršek in nov predložek oziroma izvajanje prekinitve v korist Malečnika. Kdorkoli bi nocoj prišel do zmage, lahko rečemo, da bi prišel do zmage povsem zasluženo. Tako na eni kot na drugi strani namreč ne manjka priložnosti. Težko sploh določimo, kdo je bil uspešnejši. To pa kažejo tudi zadetki. Tako na eni kot na drugi strani smo zabeležili po en zadetek. Na strani Malečnika je bil prvo uspešen Marko Kramberger, ki je zadel za 1-0. V zadnji minuti drugega polčasa pa ne smemo pozabiti, da je zadel tudi Andrej Grilc na strani Dravograda. In če je zadel v končnici prvega polčasa, zakaj pa ne bi videli kakšnega zadetka tudi v končnici drugega polčasa? Pustimo se presenetiti. Teče 89. minuta do konca, torej še dobra minuta in pol in morebiten sodnikov dodatek. Pri žogi Dravograjčani, Nabernik, Staš Nabernik drvi v nov protinapad, pa sedaj tam Pablo. Še vedno Pablo išče svoje soigralce. Dobra globinska podaja, ampak Nabernik Tevš na pravem mestu, pa spet Pablo. Tam sedaj gostujoči nogometaši kreirajo igro, Pablo podaja na stran. In odločno in agresivno branilec Dravograda, vsekakor pa gre to za prekršek. Na takšnih prijateljskih obračunih seveda ni pametno tako ostro odreagirati, da ne pride do kakšnih poškodb, preden se nadaljevanje sezone sploh prične. Nova in ena izmed zadnjih priložnosti za Malečnik na tem srečanju. Predložek v kazenski prostor, izbijanje in priložnost za protinapad Dravograda. Gluhovič. Gluhovič je zadržal žogo, išče boljšo rešitev. Podal je proti Pušniku, Pušnik mu je žogo vrnil, ampak ja, vendar je to žogo dobil Plimon.
Plimon je poskusil vrniti proti Gluhoviču, tako je potem se vrnil na svoje mesto, ko podaja ni uspela in spet pri žogi Dravograjčani. Pušnik podaja daleč naprej, do konca le še nekaj sekund. Pri žogi Vrhovnik, Vrhovnik na desno stran, pa spet žoga proti Vrhovniku, smo v sodnikovem dodatku, ki ga pa pravzaprav sploh ni, sodnik ni podaljšal tekme, rezultat 1-1, Dravograd, Malečnik, strelca na strani Malečnika, Marko Kramberger na strani Dravograda pa Andrej Grilc. Hvala, da ste bili nocoj z nami in spremljajte Štajersko nogometno ligo, ki se bo pričela 22. marca. Spremljali oziroma prenos pa bomo imeli tudi na BK televiziji. Hvala lepa in lep pozdrav.